Tokratni ciklus je v skladu z najnovejšo teorijo kozmogonije, kot jo razlaga Brian Greene, to so strune, in v skladu z temi strunami, ki so na mikroskopsko, torej tako rekoč plankovskem nivoju, v samem začetku stvarstva in celotnega fizikalnega, pa tudi biološkega obstoja. Tukaj imamo primer Čobalove tipične kozmogonijske tematike. Na eni strani imamo kaotičen sistem teh sproščenih, vehementnih, krožnih potez, na drugi strani imamo sistem pravokotnih, ortogonalnih oblik, ki simbolizirajo red, razum. Tako kot je kaos v samem začetku, se iz tega kaosa, iz mase konfuze, oblikuje prima materija in iz te štirje filozofski praelementi. Ogen, voda, zemlja in zrak. Iz teh filozofskih praelementov se nato oblikuje celotno stvarstvo, vse pojavne oblike. In v teh pojavnih oblikah je pravokotna forma v bistvu simbol človeškega ustvarjalnega razuma, pa hkrati tudi same ustvarjalnosti višjih oblik življenja. Bogdan Čobal je v svojem najnovejšem ustvarjalnem obdobju pričel ponovno vnašati slike v sliko, tako rekoč neko že obstoječo podobo v slikovno površino, avtorsko, vendar da tokrat prvič uporablja kot pripomoček računalnik. Računalniške podobe kozmosa vnaša v slikovno površino in na ta način nekako vzbuja vtis stvarnosti, realnosti. Torej, na eni strani simbolika vesolja in kozmogonije, na drugi strani pa dejansko podobe realnega stvarnega vesolja. Tako vključuje v svoj najnovejši opus tudi najnovejše medije, digitalne, torej računalniške medije, kar je v skladu z njegovo neprestano raziskujočo umetniško ustvarjalno osebnostjo. Bogdan Čobal v svojem najnovejšem ciklu Brbotanja dejansko eksperimentira tudi s koloritom, ki ima simbolični karakter. In zanimivo je, da ravno v tej najnovejši fazi lahko prvič opazimo pojav nekromatskih gradacij od črne preko sivin do belih barov. Ta nekromatična barvitost v bistvu simbolizira neko latentno stanje, pasivno, ko se ne dogaja nič, ko vesolje počiva, ko stvarstvo miruje, vendar se na slikovni površini že pojavljajo sledovi rdečih, oranžnih barv, ki napovedujejo, da se bo iz tega mirnega, pasivnega vesolja v čakanju razvilo neko dogajanje, ponovna kreacija stvarstva, ponovna kreacija življenja. In tukaj ta meglenica že napoveduje novo ustvarjanje, nov začetek vesolja in posledično tudi življenja. Ta značilna dihotomija med temi sproščenimi, kaotičnimi potezami na eni strani in tem urejenim pravokotnim ortogonalnim sistemom na drugi strani
ustvarja vtis, kot da bi gledali vesolje skozi neka okna oziroma špranje. Tako skuša umetnik posredovati nek vtis, recimo temu računalniških ekranov. Na ta način skuša avtor simbolično prikazati tudi računalniški ekran kot neko sredstvo, s katerim ljudje gledamo v druge dimenzije, v neke paralelne svetove. In to se prav tako dogaja tudi na Čobalovih slikovnih površinah. Skozi ta okna, skozi te špranje, gledamo v druge paralelne dimenzije različnih svetov, ki obstajajo hkrati. To navezuje na že omenjeno Brian Greenovo teorijo strun in te različne dimenzije asocirajo na Kalabi Jaujeve prostore, kjer poznamo tudi 13 različnih dimenzij in še več, ki jih Čobal simbolizira ravno s pomočjo teh različnih sistemov, torej ortogonalnih ekranov, ki nam ponudijo pogled v paralelne v paralelna vesolja in v različne dimenzije. Na tokratni samostojni razstavi akademskega slikarja Bogdana Čobala v galeriji Krka Ljubljana predstavlja avtor svoja najnovejša dela iz ciklusa Brbotanja. Zanima me, kako je pravzaprav prišlo do nastanka tega cikla in zakaj, odkot naslov Brbotanja? Ja, že nekaj časa se pravzaprav ukvarjam, če lahko tako rečem, z problemi narave. Tudi ne tiste vidne narave, ampak tiste narave, ki lahko v kotičkih naših možgan z dodatnimi orodji, z vsem tistim, kar lahko dokažemo, odkrivamo. In ta narava se mi časih kaže kot biološki čudež, časih kot fizikalni čudež. Že v ciklih povratek jedru ali pa v ciklih, ki so liko nekako obravnavali dvojno vijačnico spiralnih oblik, je ta orientacija mi bila nekako prisotna. Na zadnjem dopustu sem pa z veseljem prebral knjigo Greena, ki obravnava teorijo strun. Pravzaprav me je prepričal. In to brbotanje, ta nemir me je nekako prevzel in se mi je zdel, da je to sestavni del tudi mojega občutja sveta, vedno iščočega, vedno igrivega v želji po novih spoznanjih. Gost je akademski slikar Bogdan Čobal, ki bo za razliko od avtorjev prejšnjih razstav prihaja iz Maribora. Kot likovni pedagog je bil zaposlen na več mariborskih srednjih šolah, na zadnji kot izredni profesor slikanja in likovne teorije na oddelku za slikarstvo pedagoške fakultete v Mariboru. Razstavljal je tako doma kot v tujini in za svoja dela prejel številne nagrade in priznanje. Njegovo ustvarjanje bo predstavil likovni kritik Mario Verbič. No, seveda tudi tokrat, da bo manjkal kulturni nutrient, in zato se bo skrbela Vesna Čobala na violini in Tiberio Marta s svojimi geniji. Spoštovani gosti prostorje, v čast mi je, da vam lahko v tem zanimivem razstavnem prostoru predstavim mariborskega akademskega slikarja profesorja Bogdana Čobala, ki sam pravi, da ne razstavlja slik, marveč postavlja razstave. Tudi tokratna razstava je nekaj posebnega, kot ste že sami opazili, stojijo slike tudi v prostoru, v skladu s Čobalovim rečem, da skuša osvoboditi slike
diktature stene. In najboljše razpoliti sliko diktature stene tako, da pač postaviš v prostor. In tokrat je torej, iz naše posebni sistem vidljivih slik, ki so tako rekoč na kotalkah, se pravi, da jih lahko vozimo vse tja po prostoru. Slika ni nekaj, kar bi visela na steni in kar lahko opazujemo iz enega samega zornega kota, marveč je čovalo, da slika nekaj okoli česar se lahko sprehajamo, nekaj, kar lahko premikamo, se pravi, da gre za neko interaktivno ikonino. Kot ste že vedeli na sami opazni, se na čovalovih slikah dogajajo kozmogonije. Njegova tematika je nastanek vesolja in razvoj vesolja. In to v cikličnem ponavljanju. Smrti ni, je samo nek predah ustvarjalni med enim in drugim življenjem. Tokratni cikl Borgotanja uvaja dve novosti v njegov dosedanji že znan opus. Prvo je ponovno vnaša slike, že obstoječe, torej v smislu nekih podob, v svoje lastne slikovne površine, tokrat s pomočjo računalnika. Skratka, ta najsodobnejši likovni medij, ki je računalnik, Bogdan Čabal uporablja v teh svojih kozmogonijskih slikah. Tako da na nek način ohranja ta vides oziroma sporočilo neke bodočnosti, nečesa, kar se ves čas razvija, tudi naša znanost, tudi naš intelekt. Druga novost je, se skriva v naslovu Borgotanja. Namreč ob prebiranju knjige Briana Greena se je Bogdan Čabal nadušil nad teorijo strun in nekako ta Borgotanja asocirajo na prav ta začetek stvarstva, na to dogajanje na plankovem nivoju, torej v subatomskem plankovem nivoju. In če je morda kdo bral knjigo oziroma če je seznanjen s teorijo, teorija dopušča tudi več dimenzij prostorskih. Govora je o Calabi-Jaurjevem prostoru, ki ima nekje 13 dimenzij, so pa odkrili sedaj, da teoretično lahko obstaja tudi še dosti več. In prav to se v Bogdanovih slikah nekako odraža tudi. Na eni strani imamo ta njegov gestualni, zelo akcijski, potezni sistem, s katerimi ustvarja vrtinčenje. Ta vrtinčenja je dejansko asociirana na tisto prvotni kaos, na maso, konfuzo, na nekaj iščesar se razvije komaj materija prime. In iz materije prime se oblikujejo štirje filozofski elementi, ogen, voda, zrak in zemlja. In vse te štiri filozofske elemente lahko zasledimo na čovalovih slikah, ne vse hkrati na eni, marveč skozi cikl lahko spremljamo dejansko razvoj in dogajanje okrog tega filozofskega sistema.
razstavo in spite z nami kozaček. Ja, imam pravico do besede, ali kar tako zmaro. Veste, običajno dosti raje delam v ateljeju in slik sicer kažem, pa bi rekel, da mi zdaj ni žal, da sem tu pravzaprav vse skupaj pokazal. Zopet se je zgodilo tisto, veste, jaz imam eno drobno malo srečo, da sem prenor za svoje lastne slike. In če si prenor za svoje lastne slike, potem ti skoraj da posod pravzaprav funkcionirajo, ker ena izmed, ko mi ni šlo dobro, sem rekel, pa bom postal okoljo primerno nor. In v tistem trenutku, ko sem bil okoljo primerno nor, smo imeli vsi radi. Tako krasno mi je bilo, kot da ne bi bil doma. Jaz vas vabim na kozarček zelo dobrega vina,